Predsednik Slovenske nacionalne stranke Zmago Jelinčič je zanikal, da se njegova stranka strinja z vložitvijo tožbe proti Hrvaški zaradi nespoštovanja arbitražne razsodbe. V prvi vrsti je Slovenska nacionalna stranka absolutno proti temu. Navkljub temu našemu stališču, ki je znano že od samega začetka in je bilo izpostavljeno že kar nekajkrat, tudi v osebnem razgovoru z raznimi člani, tudi z predsednikom OZP-ja, gospodom Nemcem, je pravzaprav tudi gospod Nemc rekel, da je mogoče ugotoviti, da prevladuje enotno stališče, da je treba nadaljevati tožbo proti Hrvaški. To enostavno ni res. Evropska komisija se je postavila v nevtralen položaj, poudarja Jelinčič. Še bolj hecno je v stališče gospoda Cerarja, za katerega se ne ve, kaj je tako nujnega, da je potrebno to tožbo vložiti še v času njegovega odhajajočega mandata. Vlada tako ali tako nima pooblastil, da bi odločala o resnih zadevah, ampak bi morala samo sprotne zadeve urejati, vendar se gospod Cerar tukajle, ne vem, počuti suverena in izrablja položaj, ki ga ima, ki pa ni takšen, da bi lahko kakšne take zadeve počel. Jelinčič se ne strinja z izjavami slovenske vlade v odstopu, da se od arbitražne razsodbe ne da odstopiti. Od vsake pogodbe pravi se da odstopiti. Če je to naredila Hrvaška, ima to pravico tudi Slovenija. Poslanska skupina SNS je pripravila dopis, ki ga bodo poslali predsedniku odbora Državnega zbora za zunanjo politiko in predsedniku Državnega zbora ter v vednost vsem poslancem. V njem med drugim piše. Tožba Republike Hrvaške v zvezi z implementacijo razsodbe arbitražnega tribunala z dne 29.6.17 je brezpredmetna. Kakor tudi sama razsodba je null and void, to se pravi nična. Saj izhaja iz popolnoma napačno ugotovljenega dejanskega stanja stvari. Kakor je mogoče ugotoviti iz besedila Final Award, to je določen dokončne odločitve, sta tako Slovenija kot Hrvaška vsaka v svojem memorandumu navedli neresnične podatke. Gre za lažne navedbe o datumu osamosvojitve obeh držav, trdi Jelinčič. Slovenija je namreč v memorandumu zapisala, da sta se obe državi osamosvojili hkrati 25. junija 1991. To po besedah predsednika SNS ne drži, saj se je Slovenija osamosvojila 26. junija, Hrvaška pa 8. oktobra 1991. Z navajanjem zgodovinskih dejstev nastajanja Slovenije v dopisu stranka SNS nadalje utemeljuje neupravičenost arbitraže. Mi moramo odstopiti od odločitve arbitražnega tribunala, enako kot so naredili Hrvati. V tem primeru se vse vrne na sam začetek in v tem primeru moramo mi dati na mizo relevantne podatke. To so podatki o mejah slovenskih dežel z kraljevino Ogrsko, namreč že sam arbitražni tribunal govori o mejah slovenskih dežel s Hrvaško. Hrvaške ni bilo. To je pokrajinski pojem znotraj nedeljive Ogrske. In v tem primeru lahko mi samo to položimo na mizo in čakamo. Nič kaj drugega ni potrebno. Mednarodni gremi določeni bodo seveda mleli to zadevo desetletje ali še več, ampak nič hudega. Slovenci smo postavili svoja izhodišča. Kako pa predsednik SNS komentira obnašanje Evropske unije in čestitke Evropske komisije ob dnevu državnosti Hrvaški, ko je komisija zapisala, da je Hrvaška Evropski uniji za vzgled? Hrvatje imajo v Bruslju najboljši lobistični material od katerekoli nove države. To priznavajo v Bruslju njihovi uradniki. Hrvatom ni problem vabiti na kosila, darovati kakšna darila, tudi zelo draga darila, in enostavno obljubljati še več, kakor so že dali. Hrvaški politiki so pripravljeni za interes svoje države lagat, krast, goljufat, ponarejat. Cerar sicer pričakuje, da bodo v petek verjetno sprejeli odločitev o vložitvi tožbe.